bene di me perché non mi fanno sapere. To mi rada po rezultate nafte. I da pošao do pao pozicijom, pa imamo to danas reći. Imamo to reći, da je bilo bilo državne kakvora. Se mi smo izvoljeni za to da se tukele zelo slab signal za sestavo vlade. Začetek je zelo slab. Če mene vprašate, kje vidim odgovornost, gledajte, bom rekel tako. Tisti, ki zmaga na volitvah, ki dobi relativno večino, mora pokazati sposobnosti, spretnosti, politično modrost, ki jih poširi. Vaša strategija za drugi krog postane enaka, zdaj glede na politične izkušnje, ki jih pričakujete z strani dveh, pač SD-ja in Pozitivne Slovenije, kakšno meni so za primer, da Pozitivna Slovenija umakne svojo prejšnjo kvaliteto. Ja, to bi bila racionalna poteza na vsak način, nisem pa pripričan, da se mi zdi, da so na okopu. Vi po drugi krogu, če se mi zdi, da meni je vseeno, v bistvu, ta trenutek skoraj vseeno zelo pokrožil pozicijo, glede na to, da ne morem prvi. Najbolj pomembno je, da se državni zbor konstituira. To bi bil lahko najstarejši poslanec, gospod Mek, to bi bil lahko tudi iz naše poslanske skupine. Jaz mislim, da se bomo morali dogovoriti za neko začasno rešitev in reči, da tisti, ki bo izvoljen za predsednika, da to funkcijo prevzame do takrat, ko bo sklenjena koalicijska pogodba. Hvala. Kdo bi tudi sam bil to pripravljen za časa prevzeti? In nobeno ne bo po nas glave pa reči, da je to stavno nekaj časa. Mm-hmm.